Ja, super, sem zelo presrečna za to prvo zmago v svetovnem pokalu v dirkaškem krosu. V bistvu pred samim štartom nisem vedela, kaj pričakovati, ker sem imela tehnično, taktično v bistvu najslabšo pozicijo, ampak nekako v bistvu so se ostale tekmovalke zapletle med sabo in kar mi je omogočalo, da sem imela nekako čim najbolj tekoč štart in sem uspela pridobiti to prednost. Potem pa sem si želela samo jo zadržati in do konca in to mi je tudi uspelo, tako da res enkratna tekma in sem zelo zadovoljna s potekom.